Vlada mora na začetku mandata postaviti zelo jasen in pregleden strateški načrt s konkretnimi cilji. Ali po domače povedano, vedeti mora, kaj hoče. To je ena po mojem mnenju najbolj pozitivnih izkušenj mandata 2004-2008 in ena najbolj negativnih izkušenj mandata 2008X. Ne vem, kdaj se bo končal. To je to, da preprosto od samega začetka ne vemo, kaj vlada hoče, oziroma vidimo, da tudi vlada sama ne ve, kaj hoče. Ključno za upravljanje države je, da na začetku mandata veš, kakšni so tvoji cilji. Ker če cilje vidiš, potem je vsaka pot ta prava. Torej, strateški načrt. Koalicijska pogodba, ki jo bodo v roku enega leta, po mojem mnenju, sestavljali predsedniki pomladnih strank, ne vsebuje konkretno tabelo 40 do 50 konkretnimi cilji z odgovornimi nosilci, z odgovorki in z merljivimi kazalniki uspeha. Dal bom samo en primer, da boste približno videli, na kaj mislim. Recimo, eden od ciljev je povečati možnost za plačevanje po učinku oziroma uspešnosti v javnem sektorju. To je eden od ciljev. Odgovorna institucija je resorno ministrstvo, rok lahko je lahko postavljen recimo december 2012 in indikator uspešnosti, kazalnik, ki bo na koncu povedal, ali je bilo to uspešno ali ne, je, sta lahko recimo dva. Eno je, ali so ocene delovne uspešnosti v javnem sektorju, ki jih vsako leto dajo predstojniki, skladne za neko normalno Gaussovo krivuljo, ali tako kot imamo prakso danes, da so praktično 80% ljudi v javnem sektorju ocenjenih z najvišjo oceno. In pa zelo preprosto, kakšno je razmerje v masi plač med fiksnim delom in variabilnim delom, torej tistim, ki je odvisno od delovne uspešnosti. Če danes to razmerje 99:1, recimo, potem bi morali si postaviti za cilj, da je nekje 90:10 ali mogoče 85:15 v enem mandatu. Potem pa naprej.